So dogodki, na katere nimamo nobenega vpliva. Prometna nesreča, zaradi katere ljudje ne morejo priti do svojega hotela. 600 ljudi, ki jim hotelu grozi, da bodo cel dan brez vode. Burja, ki odnese šotor za 400 oseb. In so dogodki, na katere lahko vplivamo in poskrbimo, da je dogodek res tak, kot mora biti. Vreden spomina. Več o tem na predavanju.